se spomnim, leta in leta nazaj smo imeli res tisoč in en problem s temi ščitniki. Mogli smo trakove uporabljati, skozi so plesali med tekmo, tako da zdaj pa, ko sem pač tele probu, je razlika, kaj dan pa noč. Se fiksiraj na nogo, nobenih problemov nimaš, lahki so, kar je najbolj važen in res vsakem času.